Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Prve ne pozabiš nikoli. Marjan Šarec je napovedal prvo interpelacijo in to proti svojemu koalicijskemu partnerju in ministru Zdravku Počivalšku. Spodobi se, da damo besedo strokovnjaku. Igor Lukšič je napisal en tekst za spletni portal Siol, ki ga ravno kar vidite na ekranu in si ga lahko preberete. V tem, kdo ali kaj je Marjan Šarec in kaj je povzročil s tem, ko je odstopil z mesta predsednika vlade. Ocenil je, da je moment, da si ukrepi moč, še je čisti pragmatizem, ki ga v slovenski politiki še ni bilo, da bi nekdo pomagal, da dve stranki zamenjata vodstvo, na to pa razglasi predčasne volitve, da si bo na osnovi poraza drugih dveh strank omogočil zmago. Taka zgodba še nikoli ni dala rezultatov. Ali bo dala rezultate interpelacija ministra Zdravka Počivalška med epidemijo, lahko samo ugibamo. Vi pa gledate 120. oddajo tretje sezone Faktor na TV3, resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali virus in teorije zarote. Kaj pa, če je vse res? Bo epidemije sploh daj konec, če ne bomo rekli konec je? Kaj se v resnici dogaja pred, med in po epidemiji, nam bosta pomagala razvozlati naš stalni komentator dr. Igor Lukšič in naš posebni gost Tone Tisel. Toplo pozdravljena. Dobar večer. Tone, ko sem te povabil v oddajo, si mi rekel, da se virusa ne bojiš. Zakaj se virusa ne bojiš, Tone? Jaz bom rekel tak, da vsi podatki že od začetka kažejo na to, da ta virus v primerjavi z drugimi virusi, ki so že napadli človeštvo, ne vem, od kolere, črnih koz, kuge, v končni fazi HIV-a in to je umrljivost neprimerno manjša. Tudi vse številke kažejo na to, da v tej obliki ni tako nevaren, kot so bili oni ostali virusi. Španska gripa, na primer, ki je pokusila od 50 do 100 milijonov ljudi, se pravi, te številke v primerjavi s prejšnjimi so res zanemarljive, je pa res, da je ta virus pravzaprav vzdravil vse druge ljudi, kajti dan danes se ne poroča, da kdo sploh umre, vsi, ki umrejo zaradi tega virusa. Tako da moram reči, da tudi ne poznam veliko ljudi, pravzaprav prvega, ko poznam, je bil včeraj en kolega, ki mu je umrl stric star 88 let na Nizozemskem, ki je pač že prej bolehal. To je edino, kar poznam, tako da vse, kar preveriš, kar pogledaš, mislim, da kar se tiče smrtonosnosti, ta virus ni nič slučajen primerljiv s tistimi, ki so že napadli človeštvo. Uh-huh. Igor, ampak nekateri pa se bojijo virusa, ne? Recimo v splošni bolnišnici Ptuj se ga bojijo, niso želeli, da bi okuženi starostniki iz doma starejših občanov Ljutomer, se pravi pacijenti, prišli k njim v bolnico. Ja, to se mi zdi, da ni ravno bila dobra reakcija. Tudi ne vem, zakaj so to bolnico zbrali, zdaj spet vprašanje, ne, ti, ki so na oblasti proti županji SD oziroma te občine. Ampak ni ravno najbližja, ne, bližja je tista v Murski Soboti, do tja je tudi avtocesta, ampak tudi tam je župan SD-ja, tako da ni bilo velike izbire. Ja, tako da dobro. Skratka, pustimo to, gotovo ni to nekaj, kar bi Sloveniji dvigovalo ugled oziroma tudi občini Ptuj. Je pa neka realnost, ki se izkazuje zmeraj. Jaz vem, ko niso pustili pokopati sosedne vasi v naši vasi človeka še nedavno nazaj. Ko smo bili mi na vladi, je bil problem z Romi, ki so Škocjanu hoteli pokopati enega človeka, pa so ljudje protestirali in je to bil cel škandal. Ampak to je naša kultura, ta vaški posebneži, ne, to je Kocbek znal že povedati. Ne, je rekel, naša politika je navadna vaška politika. In to se izkazuje tudi zdaj. Vidimo tudi, ljudje so praviloma zadovoljni v svojih občinah, kljub temu, da so mehne in moti to samo nekatere, ki so malo bolj svetovljanski in ki se jim zdi, da to enostavno ne pritiče zdaj temu trenutku. Ne. Zdaj, mnogi po svetu pozivajo k neodvisni, ne, kakšna pa bi sicer lahko bila, če se malo pohecamo preiskavi zdaj tega virusa oziroma odkje je prišel in tako naprej, vemo, začel se je pač na Kitajskem. Tone, kaj ti misliš, da bo ta preiskava neodvisna, seveda, ne, se drugačnih ne poznamo, ugotovila v zvezi s tem? Pa, jaz ne bi šel tak daleč do te preiskave. Mene tisto, kar bolj zanima, je, kakšne spremembe se dogajajo ob COVID-19. Se pravi, COVID-19 sigurno ni edina zadeva, ki je ključnega v tem trenutku. Jaz mislim, da se
dogajajo zadaj neke druge spremembe in mislim, da se dogajajo spremembe zelo pomembne in lahko dobimo, vemo, da se je razmerje moči v svetu močno spremenilo, da zahodni svet, ki je, bom rekel, zadnjih 250 let nekje vodil politiko in je bil, je usmeril vse zadeve, je začel zgudlati, je začel padati napram Aziji, v prvi vrsti Kitajski, tudi Rusija se je Aziji priključila. Mislim, da gre tu za velike spremembe v zadju, ki so posledica tega, da se pač ta zahodna demokracija, ne, ki je bila vodilna v tem obdobju, se je spela in da ne vodi več nikamer. Ne. Prvo treba vedeti, da ta ameriška demokracija je v prvi vrsti lažna demokracija, v svoji biti je koruptivna, edino načelo je pohlep in profit, se pravi, to ni nič, kar je dobrega za ljudstvo in vodi v propad. Ob tem se na to naveže še ena liberalna ideja, ki je praktično vsakemu dovoljeno vse, kar hoče početi. Noben ni za to kaznovan, se pravi, nekih moralnih vrednot in pa družbenih norm ni več in to tudi vodi v propad. Ta demokracija je bila v ostalemu svetu usiljena na vse mogoče načine, sedaj pa je trčila na, bomo rekel, tisočletne kulture, ki pač tega vdora ne pustijo več in prihaja do sprememb. Zdaj, dve spremembe so že očitne in te spremembe so dobre in to so, te spremembe so dejstvo. Ne? Se pravi, eno dejstvo je, da se zemlja kot taka čisti. Ne? Kogakoli po svetu pokličem, pravi, da tako lepega neba, ko je sedaj še ni videl, tako lepe narave, ko je sedaj še ni videl, se pravi, zemlja se čisti. Z ustavitvijo prometa, takšnega in drugačnega, se zemlja prečisti. Druga stvar, ki se 100% odvija, je pa tudi stvar, da je ameriška administracija z 22 partnercami pač napovedala vojno organiziranemu kriminalu, v prvem vrstu kartelom, narkokartelom in pa trgovini z ljudmi. Edina država, ki so jo umeljen še na tej tiskovni konferenciji, je bila Mehika, ki je dala 27 tisoč vojakov, da gre pa za vojno, pa pove to, da so bili na tej tiskovni konferenciji general, admiral, notranji minister, šef obalne straže in da so vsa razpoložljiva vojaška sredstva sedaj usmerili v boj proti kriminalu. V tem trenutku se o tem veliko ne govori. Edino, kar je bilo na eni naslednji tiskovni konferenci povedano, je to, da so zajeli eno ribiško ladjo z ogromnimi količinami droge. Se pravi, to so dve zadeve, za katere se v tem trenutku odvijajo in ki so sigurno za človeštvo dobro. Na podlagi teh zadev pa potem lahko razvijamo različne teorije. Ne. To v tem trenutku je tudi zelo pomembno, ne, kar se prej ni dogajalo v svetovni politiki, da so na primer Putin pa ameriški predsednik postali neki zavezniki, da se drug drugega spoštujeta, da o drugem dobro govorita, da tudi ši spada v to skupino. To prej ni bilo normalno, je pa res, da v zadnjem obdobju in to, kar si me ti vprašal, ne, pa neodvisna raziskava, zdaj pa tisto, kar se pa v Ameriki na novo pojavlja, ne, prej je bil komunizem, ne, pa pol ni bilo komunizma, pa bil terorizem, ne, zdaj pa postaja tista najhujši zunanji sovražnik pač ne kitajsko ljudstvo, ampak kitajska komunistična partija. Mislim, da gre to zdaj v tej smeri. Evo, in kot po naključju imamo v idaji človeka, ki ima zelo dobre zveze z kitajsko komunistično partijo. Igor, ti si nekaj predaval na kitajskem pred to epidemijo, imaš kontakte tudi z njihovimi pač univerzami, visokošolskimi inštitucijami. Kaj pravijo oni zdaj, recimo, ta hip? Kaj se tam zdaj dogaja? Ne? Nekaj časa je bila Kitajska čisto v centru te pozornosti, ko je bil izbruh epidemije. Zdaj pa če dal bolj prihaja v ozadje, ko se je zadeva preselila najprej v Evropo in potem ZDA. Ja, po krivici prihaja v ozadje, zaradi tega, ker oni zdaj tam sproščajo. Zdaj je eden od vodilnih infektologov na Kitajskem je imel sestanek s pedagoškimi delavci in jim povedal zdaj, ko bojo sprostili šole, naj posamezne primere, če se pojavi kakršnakoli bolezen ali pa če bojo odkrili, da je to COVID, naj ne zapirajo šol, ker COVID ni smrtonosna bolezen, tako kot so v začetku mislili, se pravi tako zelo močno smrtonosna bolezen. Lahko bi rekel, zdaj, če diplomatsko, brez teh teorij zarot, ne, da je v začetku prišlo do neke metodološke napake, da so v Wuhanu
merali oziroma pregledovali, kaj ugotavljali, testirali predvsem te ljudi, ki so že bili v hudih končnih fazah, ne, ki so bliže recimo skoraj na respiratorjih. Se pravi, samo te so testirali in od teh jih je velika večina ali pa precej umrlo. In na osnovi tega so sklepali, da je zadeva zelo močna. Se pravi, niso na osnovi vseh okuženih, to, kar smo šele potem zvedeli, recimo tista križarka je bila dober podatek, ne, 85% ljudi brez težav prebolelo ta virus in zelo mehen odstotek je imel velike težave. Se pravi, danes že vemo, da virus ne kosi in bi se začel, moral začeti ukvarjati... Ne, kosi minister Hojs na tašči na vikendu, ja, ampak obrasti ne gledajo. V skladu s tem bi se moral začeti obnašati. Se pravi, če smo se takrat, ko smo mislili, da je virus smrtonosen, da bo vsazga, ne vem, 3-5% ljudi pobral, se pravi 3 od 5, in ko je Angela Merkel govorila o tem, ne, a veste, po tej epidemiji se vam bo lahko zgodilo, da bo kdo iz vaše družine umrl in tako naprej, paste na njih, če žena se noče in tako naprej. To je zdaj mimo, to vemo, da ni res, to ne drži. Vidimo tudi v Sloveniji, ne, smo govorili tiste podatke, dokler sem jaz spremljal do 1. aprila, lani gripa 162 ljudi, pokusi letos ta virus 56. In vsi ti podatki, o čemer je tudi to na govoru, kažejo na to. Torej, mi bi se morali zdaj čim prej začeti v skladu s tem obnašati, ko vidimo, kaj je res in kaj ni res. Torej, virus ne kosi vse živo, virus kosi samo tiste, ki že imajo neke velike predpostavke, neke diagnoz ali pa kakšne drugačne zaplete. Se pravi, vse, kar je prej se dogajalo z navadno gripo. Evo, in če to je virus... Mislim, ne, jaz ja. mislim, ne, to je v začetku epidemije govoril tale naš kolega profesor, epidemiolog in virolog, ne, in potem zdaj pred 14 dnevi, ali tudi napisal članek o tem, da se treba... Ja, hvala. Ja, no, zdaj, ali virus ne kosi zato, ker smo vsi doma, pa povemo po oglasih, tako da ne nam uiti, gledalke, gledalci, si vzamemo krajši premor in se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kaj pa, če je vse v zvezi z virusom res. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno Igor Lukšič in Tone Tisl. Pogovarjamo pa se o virusu in teorijah zarote, kaj pa, če je vse res. Igor, samo da končava debato, ki smo jo nekako začeli v prvem delu oddaje. Zdaj številni pravijo, ja, seveda, pri nas virus ne kosi, zato ker smo vsi pridni in smo doma. Ha, kaj pa porečeš na to? To seveda ni res, ne, ker bi tudi od tistih, ki so okuženi, ne, gledamo te, ki so okuženi, bi moral biti odstotek, oziroma testirano okuženi, ne, bi moral biti odstotek smrtnosti bistveno večji, oziroma bi mogel biti ne, 70% ali kakorkoli. Skratka, vidimo, vse so podatki jasni in znani, ne samo pri nas, tudi druge. Ne, in tudi, ko gledate recimo ta situacija, ki je bila v Italiji, obstajajo razlage, zakaj je bilo tam malo hujše in v Bergamo še bolj kot kje druge. Tako da je to pač evidentno. Ne? Lahko še počakamo, ampak meni je jasno bilo že pred 14 dnevi, ko sem bil tle v oddaji. Danes mi je še bolj jasno. Rad bi videl, da bi bilo to jasno tudi v vsej državi, ker nekdo bo pač moral odgovarjati potem za teh vsak dan, ko ne gremo. Ravno tako, kot je bilo takrat, ko je bilo jasno, da je pandemija in da kosi in smo temu v glavnem potem začeli verjeti. Potem, ko je pa postalo jasno, da ne kosi, ne bi bilo pa dobro se v skladu s tem tudi začeti obnašati. Ja, če jaz mogoče malo na tole dodam. Ne, ta zadeva, bom rekel, ni lokalna. Ne, in to, ko naša vlada v tem trenutku dela praktično cel zahodni svet, ne, ker zelo zanimivo je, da je ta
virus šel v ta zahodni svet, ki smo prej razkrili. To je bilo moje naslednje vprašanje. Ja, zakaj recimo ravno zahodni svet, ta kaukazijski tip, se pravi beli človek, če hočeš, ne bude srečeno, najbolj trpijo? Ja, zato, ker virus ni edina stvar, ki se dogaja. Virus je, tako sem prej rekel, ta del sveta je v bistvu s to fake demokracijo in s tem liberalizmom dejansko zabredo eno veliko dekadenco in ga je treba očistiti. Jaz verjam, da se to zadaj dogaja. Zdaj, kar se tiče, naša vlada je del tega sveta in v bistvu vse države v tem delu sveta reagirajo zelo podobno. Imamo dve države, ki imajo malo drugačne reakcije. Ne. Zdaj, ena je Švedska, ne, ki je malo bolj liberalno vse to naredila, pa je zadeva glih taka, ko posod drugod. Druga je pa, ko pokličem kolega oziroma posle Mežič kolego v Belorusijo, zdravo roli, kako si, kakšna situacija, dobim odgovor, jaz sem super, o kakšni situaciji govoriš. Ne. Se pravi, Lukašenko, avtokrat, pa ni naredil nič in zadeve so zelo podobne. Se pravi, virus je prišel z določenim namenom, zdaj, kdo ga je lansiral, kako ga je lansiral, to je zdaj težko reči, ampak prišel je z namenom, da se nekaj spremeni oziroma da se svet spremeni na boljše, kajti vse je ušlo izpod kontrole. Ne? Vse je ušlo izpod kontrole in tako naprej več ne gre in to bo pomenilo eno očiščenje, ki pomeni določene žrtve in čisti se pač ta del, ki je najbolj gnil, ne? To, kar to ne govori, ne, da je prišel za to, da bo šlo na boljše. Ne. Prišel je, recimo, če gremo za to, da bi dal šanso, da gremo na boljše. Tako, pardon, pravilno. Problem je namreč v tem, da zaenkrat izkoriščajo ta virus tisti, ki bi radi, da nam gre na slabše. In jaz mislim, da če hočemo, da bi bilo boljše, se je treba za to začeti boriti. Kar pomeni, da je treba fokus spremeniti. Torej, ne blokirati celo družbo, ko je ogroženih en mehen odstotek ljudi, ki imajo več diagnoz, ampak se organizira za tako, da bomo v podobnih situacijah znali te čim bolj zaščititi. Ne, nam se je pokazalo šibka točka v domovih za ostarele in sicer pa se mi zdi, da kar so dobri rezultati, ampak ni treba za to ustavljati družbo. Ampak še to same ne par domov za ostarele. Ne? V bistvu minister pristojni skozi govori 10% domov za ostarele, ja. Malo kužbe, praktično 90 jih je brez. Ne? Ja. No pa vidva sta bolj v politiki, pa vidva misli, da lahko naša vlada čisto samostojno vse zadeve pele tako, ko hoče, ali ima tudi kakšne določene direktive. Zdaj, ko smo pri teoriji zarot, ne mogoče, Ni to slučaj, da za tako obdobje je sigurno boljša trda roka, neka avtoritativna, kot pa mehka. Jaz imam občutek, da je to nekje določeno znotraj, seveda znotraj, pa lahko vsaka vlada naredi malce po svoje. Tisto, kar se meni zdelo najbolj, bom rekel, neprijetno, ne, Slovenija je cela mala občina, ne. To ne je tisto, kar je po mojem mnenju problem, je pravzaprav ta tiranija večine oziroma populizem, to, ko se masa zakuri, logika mase. Ne, to se enostavno ne da zdržati in to pač mora vsaka politika vladajoča odreagirati, tudi še misli, da temu ni tako. Glede tega smo, jasno, je bilo treba tako odreagirati in potem imaš neke politične opcije, ki se na to še dodatno usedejo, grozijo, da bi bilo treba že pri 14 dnevi te ukrepe sprejeti ali pa ne vem, ustaviti državo že prej in tako naprej, ampak to je del politične igre, en del pa seveda logike mase, ki je prestrašena, ker ne, spomnite se nazaj, nam so govorili, da bo 80,000 mrtvih, ne, da bo ne vem koliko, kot sem prej citiral Merklovo. Ja, pa Merklovo, to, kot resni ljudje, strokovnjaki iz Nemčije, ne, Trumpuš in tako naprej. Ne. Tako, in zdaj seveda je zdaj jasno, da temu ni tako. In zdaj v skladu s tem se je treba začeti obnašati. Jaz verjamem, da mi ne moramo sami na hitro nekaj narediti, ampak lahko pa bistveno normaliziramo zadeve že prej. Mislim, normaliziramo v tem smislu, da se začnemo s tem obnašati. Čakaj, sej cesar je enaka. Moramo zdaj čakati 5-letnega otroka, da nam bo povedal, da to ni tako, kot smo mislili pred enim mesecem. Kako vidva recimo komentirata, Nemčija se mi zdi zanimiva, ne? Pač Nemčija je gonilna sila Evrope, v bistvu od Evrope ostala sam še Nemčija in po en stran recimo imamo, pač oni že sproščajo, so dosti resno vzeli, tudi imajo resurse in tako naprej, ne bi zdaj šli v te detalje, ne? Ampak meni je to recimo fascinantno. Po en stran dobivamo od tam pač raziskave, ki pravijo,
Nimamo nobenega potrjenega okuženega, ki bi se okužil v supermarketu, se pravi v trgovini, v frizerju ali pa v restauraciji. Po drugi strani imamo pa danes pač Angelo Merkel, ne, ki je naš predsednik vlade pač z veseljem citiral, ki pravi, smo šele na začetku epidemije, a ne, to bo še dolg trajal, nismo še ven iz ta hudega in tako naprej. Kako vidva recimo si to razlagate, da ona kot pač kanclerka daje te neke bolj apokaliptične napovedi, odzad pa recimo se dogaja kontra, se pravi sproščajo ukrepe in tako naprej. No, jaz bi takle rekel, ne. Ponavadi je tako, tisto, kar govori večina, kar govori vsi mediji, pa to tisto sigurno ni res, ne. Se pravi, ponavadi je tisto, kar je nekje skrito v zadju, kar je res, ne. To, kar vsi svetovni mediji govorijo, to je po moji oceni krinka za nekaj drugega, ne. Jaz se povsem strinjam z Igorjem, da lahko mi v teh zadevah drugače odreagiramo, kajti tudi naša populacija je manjša, mi nimamo nekih strnih velikih nasel ali pa velikih mest. Bolje pa tisto, kar me zanima, zadeve, ki se zadaj dogajajo. A imamo mi tisto, kar je na svetovni ravni sigurno se začelo vojna proti organiziranem kriminalu? A imamo v Sloveniji probleme z drogo? Kolikor jaz slišim, jih imamo. Imamo probleme s trgovino z otroci ali z ljudmi? Verjetno jo tudi imamo. Imamo veliko korupcijo v našem zdravstvenem sistemu. Vsi vemo, da jo imamo. Jo imamo še kje druge. Jaz mislim, da je to čas, ne, kje bi se mogli ukvarjati tudi pri nas s temi problemi. Mogoče celo se, sam noben ne postavi tega vprašanja, ker sedaj je idealen čas, da se neke zadeve prečistijo. Ne? Koronavirus je povzročil eno zadevo, ki jo nobena vlada, noben ni mogel, da se lahko te zadeve prečistijo. In če se bojo te zadeve prečistile, seveda bo težko, ker mi smo pač navajeni, ker smo se rodili v takem času, da bom rekel, jaz po vojni in pol je bila bolj ko ne samo raz, ne, zdaj se bo pa zadeva malo ustavila, kar je normalno, boljše, da je COVID-19, ko pa svetovna vojna. In mislim, da bi se mogli v teh zadevah pogovarjati, da bi mogli vlado mogoče tudi to vprašati. Sedaj so razmere idealne, da se določene zadeve počistijo. Jaz verjamem, da nekje po svetu se čistijo, ali se bojo čistile tudi pri nas, a se lahko najde konsens med opozicijo in vlado, da to skupaj naredijo, to je pa drugo vprašanje. Ali smo ljudje dovolj modri, da lahko zdaj to naredimo in da potem našim zanamcem pustimo boljši prostor, ne? To mislim, da je to bolj pomembno vprašanje, kot pa vprašanje okoli COVID-a, za katerega vemo, če ne bo mutiral ali če ne bo prišel nek nov virus, ne? Da ta ni glavni problem v tem trenutku. Ja, ampak komu je v interesu, Igor, da bi se počistilo? Je komu v interesu? Razen nas treh, recimo. Ne, samo vsak bi čisto drugač, pa drugega. In v interesu je, se zato bo tle prišlo, oziroma že prihaja do velizga spopada, namreč to, kar se dogaja med Kitajsko in ZDA, o tem, kar je tudi to nagovoril. Ne. Recimo, leta, ZDA ima že kar nekaj časa na piki Venezuelo. To, o čemer je to nagovoril, oni so pred 14 dnevi spet opozoril, Venezuela je glavna tarča, zaradi tega, ker v tem prihaja največ droge. In oni so napovedali vojno drogom, kljub temu, da je največ droge prihaja iz Mehike in Kolumbije. Ne iz Venezuele, ampak Venezuela je itak tarča. Recimo, ne, pač politika je tudi emocionalni inženjering. Poglejte Teksas, ne, država Teksas, kaj je ona najprej naredila? Država Teksas je pri pregonu COVID-a najprej zaprla in preprečila abortuse. To, kar itak počnejo že skos, ne, kadarkoli možno najdeti kakšno mehno šanso, da to nategnejo na to, da abortiranje pač preprečujejo na razne načine. Skratka, vsaka od teh držav vrže noter v igro to, kar je itak njihova politična agenda. Pri ZDA je zdaj še to problem, ker je, mislim, problem, ne, oni so itak skos v volitvah, ampak zdaj je ta napoved teh zgodb, o katerih je to nagovoril, se pravi boj proti kriminalu, drogam in korupciji, je nekaj, kar je del predvolilne igre, ne? Predvolilne tekme tam noter. Potem ta napoved, ne, ste videli, ta desni časopisi nemški pozivajo Nemčijo na izstavi račun tam več 100 milijonov evrov Kitajski, zaradi tega, ker je povzročila tako škodo in tako naprej. Zdaj, znanstvena poročila o tem, kdo je delal in kdo je v Wuhanu usposobil ljudi, da delajo na koronavirusih, ne, se izkazuje, da so to delali Američani počasno. Ampak ok, tu bomo videli, kaj so to za ene zgodbe, kdo je koga učil, zakaj ga je učil,
Ne, niso Nemci pomagali postavljati to kliniko? Skratka, tle je zgodba, zdaj je to globalizacijska zgodba. Zdaj, kako in kdo bo iz te celotne stvari naredil zase največ, to bomo še videli. Ampak jaz predlagam naši vladi in Sloveniji, da mi naredimo zase največ. Se pravi, preko bomo spoznali, ne, kaj so realna dejstva in mogoče vlada kaj ve, kar jaz ne vem, kaj so realna dejstva in kaj je naš potencial. Čim prej v to. Jaz mislim, da sprostitev bi bila ena od takih zadev. Čim prej iti in ta prednost, ki bomo tu dosegli, bo nekaj vredna. In še zlasti, če bomo upoštevali zraven in naredili neko prestrukturacijo in ne bomo šli tako, kot je po mojem mnenju vlada tle vendarle šla preveč široko v to kupovanje nekega, neke podpore, prav kupovanje, ne, in študenti in ne vem, še vse, nekritično, neodmerjeno, tako da ta pot ne bo vodila v prestrukturiranje in v očiščevanje. Ja, vse kam bomo šli, ne, odvisno pač od ljudi, ne, preko smo omenili, če to malo bolj na svetovno ravn damo, ne, rečemo, ameriška demokracija je zakrivila vse, kar se v bistvu dogaja. Ne? Prva stvar, kjer je naredila največjo veliko napako, je to je tako v športu, ne? 90. leta, ko je zmagala nad komunizmom, ko je padel Berlinski zid, ko je razpadla Jugoslavija, ko je razpadla Sovjetska zveza, je premagala večnega zunanjega sovražnika komunizm in je začela slaviti in se upijati v zmagi. To smo zdaj naredili, ta zadeva je zdaj rešena, super. V tem momentu se je pač Azija začela razvijati. In potem 2001, ko je Kitajska vstopila v svetovno trgovinsko zvezo, ne, so vse ameriške kompanije, ki bi naj delale za svoje ljudstvo, so proizvodno in se predstavile na Kitajsko. In na ta način so Kitajski pomagali, da se je razvila, svoje so pa zelo, zelo oslabili. Zelo oslabili. Se pravi, da je šla Kitajska gor, so krive te korporacije in ta establishment oziroma te, ko so v teorijah zarote najbogatejši ljudje na svetu, ki to že dirigirajo od, ne vem, 1913, ko se je spostavil FED. In zdaj se je zadeva obrnala. Kitajska je postala praktično v vseh zadevah močnejša kot Amerika. In to, bom rekel, tudi z njihovim kapitalom. Amerika pa siromašna. Se pravi, paradoks. Kitajska pelje ljudi ven iz revščine, Amerika jih poriva v revščino. In zakaj je fenomen Trump? Trump je šel v svojih volilnih govorih, ali pa v govorih že prej, ne, če imamo čas, da to povem. Prvi govor, ko sem ga slišal, njegovega 1980, ker novinarka vprašala, kaj vas kaj zanima politika ali pa kak predsednik. On je bil star takrat 34 let. On je rekel, ne, to v tem trenutku me ne zanima, čeprav imamo res leta 80. Čeprav imamo res slabe voditelje, ki ne bojo našo državo nikamer perpelali, gre za to, da naša demokracija je, rekel, res švoh in gor na vrh prihajajo tisti, ki se lepo smejo, lepo govorijo, človek, ki ima idejo, ki ima razum, sploh ne pride zraven. Ne? In potem je rekel, če ne je bilo televizije, ne, če je bila televizija v času Lincoln sploh ne je bil predsednik, zato ko se ni smejal, zato ko ni lepo govoril, ker ni lepo zgledal. Ne, se pravi, to je vse ena igra. To je on govoril 1980. Zdaj na soočenih je govoril to, kar ljudje želijo. On je šel izven njihove, kako bi rekel, politične korektnosti. On je nastopil kot posameznik. On je tak populist, ne, igral je v šovih in je nastopil kot sam. Šel je mimo republikanske ideje, mimo demokratov, nastopil je sam, ker je bil neodvisen. Ker je svojo kampanjo in Wikileaks je pač pokazal določene zadeve, kako je ameriška demokracija, pa Hillary Clinton, pa to, kako so direktno lagali in zavajali narod. In tukaj je prišlo do vseh teh problemov. Mi smo pač del tega zahodnega sveta. Imamo priložnost, tako ko Igor zdaj je rekel, zdaj ali bomo znali izkoristiti, ali ne bomo znali. Naš problem je pač to, da smo tako razdeljeni. Ne? In zdaj tako jaz gledam tudi to zdajšnjo vlado, ko je, ne, ne dela nič v tej smeri, da bi se lahko bolj povezali, ampak dela na tem, da bomo razdvojeni še naprej. Ne? Bili smo pa enotni enkrat, ne? To je bil plebiscit, vsi smo želeli biti sami, od takrat naprej so se pa zadeve obrnale v neko drugo smer in tale COVID, ki bo ljudi nekatere tudi zelo prizadeval, je pač prilika, da se zadeve očistijo, da se ljudje spometujejo, ker tak ne gre več naprej in
Smo dovolj pametni Slovenci, da bomo to izkoristili in ne bo pokazal čas. Jaz verjamem, da smo. Evo, zdaj smo slišali politologa, zdaj pa še malo drugometaša. Igor, Igor, ali si mi sploh lahko... Rokomet je v krizi, ne zelo nastralo zdaj v tem obdobju. Ja. Ve, to lahko odkar bo... ni to ne te zdravi, to je bilo že pred epidemijo. Ja. Tukaj, ko smo pri športu. Ne, se bom navezal zdaj na športu. Okay. Čakaj, da zdaj rokometaš Igor. Igor je igral rokomet, ne vem, če to veš. Ja, mislim, časih. Da smo se že enkrat pogovarjali. Ja. Ja, ne, zdaj bom navezal na rokomet. Se pravi, a Slovenija, zdaj imamo tu debato v Sloveniji, ne, te ukrepi ostri, preostri, ok. Švedska, ne, ta švedski model. Ali si mi sploh lahko prvošmo ta švedski model? Ne, oziroma, lahko to ne serijsko zmaguje, tako kot Švedi, ne? So nekoč, ali ne more, ne? V roku metu, recimo. Lahko ena majhna Slovenija, Igor, gre izven teh okvirov. Ti si rekel, lahko pač naredimo nekaj, prvi začnemo sproščati, pa to. Se ne bojiš, da nas bojo pač za zgled kaznovali, tako kot so nas že kdaj, ne? Recimo, spomnimo se, Evropska trojka je trenirala na Sloveniji, ni trenirala recimo na Italiji, ne? Mhm. Lahko si mi to prvošmo, da gremo iz okvirov. Jaz mislim, da zdaj v tem trenutku lahko, ker je klima dozorela, imamo določene prednosti, tudi eni bi se radi učili, kaj to pomeni, ker tudi oni imajo podobno težavo. Namreč potem, ko so sprožili to reakcijo mase in povzročili to tiranijo večine, je zdaj težko jo politično speljati nazaj. Ne? Zato tisto vprašanje, ki si ga prej imel o Angeli Merkel, zakaj ona tako govori, kljub temu, da analize kaže drugače in ne, tudi ukrepe imajo drugačne. Ne? Tudi ukrepe so začeli. Ne? Politika je tudi emocionalni inženjering. Ne? Ona mora emocionalno zdaj ljudi pripeljati iz tistega strahu pred korono v neko situacijo, ker ta strah ne bo več tako močan. Zdaj, težavo imamo pa v tem, ker se je ob tem strahu nalepila in oblikovala ena koalicija tistih, ki so recimo malo bolj lenčkani, pa se jim ne gre na šiht, ne, ki so malo bolj, se jim tudi sicer ne daje, so začeli v tej situaciji uživati. Imate potem neke aufbikserje, politikante, ki to izkoriščajo zase in grozijo, o, smrt bo prišla jutro, če bomo popustili samo malo. Ne, in zdaj imate to eno koalicijo, ki jo je treba v vsaki nacionalni državi emocionalno speljati na v normalno situacijo. In to je tisto, kar je pravzaprav težje, kot pa ljudi prestrašiti, pa jutro upeljati ukrepe, ker bomo drugače vsi pomrli, če ne bomo ostali doma. To je težje. In jaz mislim, da bi Slovenija to lahko naredila, ker smo dost mehna skupnost, ker imamo dost nezaupanja drug do drugega in si dost ne verjamemo v tem primeru. Vsi itak se ne objemamo, ker se ne maramo. Ne? Točno to. Ne? No, to je pa problem Italije. Ja, da. In Španije. Ne? In Španije. Egipta. Francije tudi, ja. Mi smo tle na nek način dost bolj skozi prišli. Ko pride familija zraven, mislim, skupaj ne, si težko roko dajo. Dolgo časa je trajalo, recimo, da se navadeš, da se objemaš. Okay. Se pregovor sorodnikov si ne izbiraš, verjetno izbira iz Slovenije. Ne? Ja, ampak, zdaj, ko govorimo o tem, ne, pač kako zdaj to emocionalno pripeljati ljudi ven iz tega in tako naprej. A je to... recimo, tole me zanima, ne, en fenomen, ki sem ga jaz opazil, mogoče je pravi, mogoče pa ni. Na začetku, ko je prihajal Janša, ne, koliko sem se pogovarjal z ljudmi, navadnimi ljudmi, so vsi rekli, hvala Bogu, da je prišel Janša, ne, če bi bil še Šarec, vsi umrli. Pa se je pa to kar naenkrat začelo spreminjati. Ne. A je zdaj to kriva epidemija, a je kriv Janša, ali smo krivi mi, ki pač mislimo, da Janša izkorišča to epidemijo za kaj drugega? Tle niti ne gre tukaj za Janšov fenomen, tako kot se je pokazalo, ne, tudi prejšnja vlada je začela postopno, tako kot vsak začne, ko pride strah. Ne, govorimo o percepciji ljudi, to, kar si ti rekel, ne, ne za en tem, kaj kdo naredil. No, ja, okay, na, kaj mi vidimo, kaj ljudje vidijo, recimo. Ja, seveda, percepcija ljudi se veže na tega, ki je. Ne, takrat za Šarca so mislili, da gre prepočast, tako kot ljudje mislili v vsaki državi, da je šlo prepočast v ukrepe. Potem, ko je pa treba sproščati, pa radikalni del, mislim radikalni, pa normalni del, mislim, da bi bilo treba prej začeti sproščati kot tisti del, ki je prej vpil, da je treba prej. Se pravi, tu imamo tipično politično razdelitev tako, kakršna je bila prej in se nam zdaj vleče pri v tem delu ukrepanja ali pa popuščanja ukrepov naprej. Težava je samo v tem, recimo za to mojo pozicijo, ne, v tem, da se je on del okrepil, da ga niti ni treba več strašiti, pa bi že kar bil doma. Ne.
Kako je to, da smo se, recimo, to za vprašanje za oba, kako je to, recimo, da smo se individualizirano družbo imamo do konca, se pravi, delam sam tis, kar meni paše in tis, kar jaz hočem. Kako je možno, da smo se tako na hiter vsemu temu pa kar naenkrat odpovedali? Pa to ne samo mi, ampak praktično po celem tem zahodnem svetu. Ja, to je težko vprašanje. Ne? Zdaj, mogoče mi živimo v malo drugačnih okoljih in nimamo takih problemov, kot imajo nekateri drugi. Ne? Jaz mislim, da je en moj kolega zdravnik mi je skoraj en mesec nazaj rekel, da v bolnišnico pride skoraj več ljudi s poškodbami, ker se doma pretepajo, ko pa od COVID-a. Se pravi, te zadeve niso... Na eni strani so ljudje, ki so res prestrašeni, ki jim je res težko, tisti, ki spremljajo izključno samo dnevne, pa te mainstream medije, ali kako pač temu rečemo, oni so dejansko prestrašeni in jih skrbi. Tisti, ko pa si upajo malo več, so pač ugotovili, da so pa nekatere zadeve dobre in jaz bi mogoče več gledal te dobre zadeve. Ne? Prvo, jaz v življenju še nisem videl toliko ljudi zunaj, ko jih vidim dan danes. Se pravi, ljudje ne grejo več v kavarne. In to znotraj svoje občine. A kaj prej, Tone, ti nisi hodil ven, kako to? Ne, sem hodil ven, ampak toliko jih je zdaj še nikoli. Hoče reči znotraj svoje občine. Znotraj svoje občine, seveda, ne. Ker treba je tudi vedeti, ne, pri nas se razburja eni kolesari sam znotraj občine. Včeraj sem govoril z Italijanom, 2 meseca ni bil zunaj, ne. Ne, pazi, pravi, pa je iz Sicilije, ni iz Bergame, je iz Sicilije. Okay. Nikoli nisem videl toliko družin skupaj zunaj. Ljudje pravijo, da se zdaj otroci spet igrajo družabne igre, tako so se igrali, ko so se igrali včasih. Se pravi, neke vrednote se bo spremnile. Ljudje bojo dojeli, če se ne rabijo. To ne dovoljš le samo na eni točki. Ne? Praviš igrišče. Ne igrišče, naravno. Ne, samo na igrišče bi rad referiral. Namreč, na eni župani so prepovedali uporabo igrišč. Tako, da je mogla žena danes... Večina, da je mora žena danes za eno družino, za eno otroka, ki imajo problem zaradi avtizma in otrok ne more biti noter, napisati tako rekoč recept, dovolilo, da lahko otrok gre na igrišče. Namreč na te ljudi smo pa absolutno pozabili. Na te, ki imajo posebne potrebe in smo jih zaprli v prostore, recimo na te, ki ne prenesejo in ne more biti v zaprtih prostorih, to je tudi ena od zadev, ki jih je treba preigrati za morebitno kakšno drugačno. No, to se strinjam in zdaj lahko kar praktičen primer povem. Ne? Moja mama je slepa v domu upokojencev, stara 88 let. Ne? Jaz se ne morem obiskati. Tudi videokonferenco ne moram imeti, ker tak nič ne vidi. Ne? Ti ljudje, kolikor jaz poznam, pa ko sem hodil redno k njej v domu upokojencev, njih držijo pokojenci 2 stvari. Da pridejo na obisk otroci in nuki in da lahko grejo na sonce. Tega zdaj nimajo, ne? Se pravi, moja mama je strahovito močna v glavi, ampak tudi ona je že začela razmišljati, da se mogoče ne bomo več videli. Ne? Jaz imel neko idejo, ne, da bi probal mestni park enkrat na teden zapreti za eno uro in da lahko pridejo te ven, da se lahko sprehodijo tisti, ki skrbijo za njih in tisti, ki lahko samo hodijo. Ampak to ni tako enostavno. Ne. Bomo dali še priložnost za te in druge podobne ideje. Žal moramo končati zdaj na bolj negativno enoto, ampak gotovo se še kdaj vidimo. Ne glede na vse, dr. Igor Lukšič, Tone Tisl, najlepše hvala za vajene današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil zdravorazumski 431. faktor na TV3. Mi pa se v živo spet vidimo prihodnji torek, takoj po dnevu upora proti okupatorju, ko bomo komentirali nacionalno televizijo, torej RTV Slovenija. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.